Najprej hvala Sigurn, da sem zadovoljna, no? Da smo odigrali eno tako tekmo, čisto v nasprotni smer, kot smo vsi pričakovali. Pričakovali smo eno napeto tekmo do zadnjih minut. Sigurn pa smo se hoteli spustiti v fajt, glede na to, da je bil danes dol v Beogradu sojenje katastrofa in smo hoteli pač jim dokazati, da smo mi nekako boljši do njih in tudi hoteli na terenu pokazati, kar nam je zelo uspevali. Držali smo se enostavno vseh tistih pravil, kakor smo se jih zadali pred tekmo. Vse smo pričakovali to tekmo, ko mi smo čakali in jaz mislim, da je bila ta želja pa izredno pametna igra danes ključ do zmage. Če se uditi po tem nastopu, se nekako spet dviguje to formo? Ja, res je. Vsi smo si tudi želeli, da se iz tekmo v tekmo dvigujemo, da popravljamo svojo formo in če bo šlo takole naprej, no, s to koncentracijo pa zelo dobrim pristopom, pa trdo črsto obrambo, mislim, da smo na pravi poti, no, da se vrnemo, da se staro formo.